današnji oddaji Zmorem. Za nami je Evropsko prvenstvo v namiznem tenisu za invalide v Laškem. Tanja Glušič, paraplezalka, ki se, verjemite, višine res ne boji. Amir Alibabić pa je poskrbel za zgodovinsko medaljo za slovenski paraples. Dobrodošli v Zmorem! Tisoč 200 tekem, 700 žogic in več kot 40 ljudi, ki je skrbelo, da je vse potekalo tako, kot je moralo. Evropsko prvenstvo invalidov v namiznem tenisu v Laškem je navdušilo z vrhunskim namiznim tenisom, organizacijo in vzdušjem. To so opazili tudi tuji trenerji in funkcionarji. We are really happy with the organization. There were many tournaments before in Laško and it's like it was before, it's very well organized and so we can really focus on playing. Slovenija je nastopila v številčni zasedbi, naše barve je zastopalo 7 tekmovalk in tekmovalcem pod vodstvom Darka Kojadinovića, ki pred prvenstvom ni skrival želje po medalji. Najdlje sta prišli Barbara Meglič in Andreja Dolinar v boju dvojic. Naši tekmovalki sta za uvod presenetili favorizirani Britanki in dali slutiti, da bi lahko osvojili medaljo. Sledil je sicer poraz odlično Srbijo, naslednja tekma proti Rusiji pa bi že lahko odločila o medalji. Rusi nista bili premočni, a nič ni bilo izgubljenega. Največji prostor za napredek bi bil definitivno v dvojicah. Da bi se mi še v dvojicah malo bolj uigrale, malo bolj, da bi si upale kakšne žoge zaključiti. Mislim, da imamo zelo lepo šanso. Tudi tukaj nam je to majčkeno manjkalo, ampak imamo, se pravi, priložnost za to proti Nemčiji popravimo. Andreja, ki je začela slabo, potem pa se vrnila iz navidez izgubljenega položaja, a pred koncem zopet malce popustila in dvoboj izgubila, izgovorov ni iskala. Ja, očitno mi je zmanjkalo moči, koncentracije, premalo sem vas skoncentrirala, skratka žogo, ki je prišla na njen forehand, ni falila in je bilo pa težko kontrolirati, da bi skozi obekant igrala, ker sploh njeni servisi so me malo zamorili in imela sem problem z vračanjem servisa in to je tudi posledica tega, da sem na koncu izgubila. Pred našima tekmovalkama je ostala zgolj še tekma z Nemčijo, na kateri bi si zmago zagotovili bronasto medaljo. Dvorana v Laškem je dihala z Barbaro in Andrejo. Punci sta bili razočarani, ob tem pa sta se zavedali, da je 4. mesto na Evropskem prvenstvu velik uspeh. Edina pot do uspeha danes je bila zmaga dvojice, ampak oni dve sta uigrani, zelo sta uigrani, mi dve očitno ne, tudi danes ni bil najin dan, veliko žog sva falili in se pravi, čist preveč napak smo naredili, tako da tudi dvojice so bile edina pot do uspeha, ampak nažalost tudi čez dvojice ni šlo. Ja, sigurno, majhno smo razočarani, sigurno pač, ker se je šlo za medaljo, ne, ampak mi dve bi mogli z Andrejo že v bistvu že takoj pri dvojicah se bolj izkazati, ne, da bi potem lahko zdaj, recimo tudi če pač sem jaz tole izgubila, da bi Andreja igrala naslednjo igro in bi bilo mogoče bolj blizu, kot pa dejansko zdaj, ko je bilo. Epint v Laškem je definitivno uspel, s tem so se strinjali vsi udeleženci Evropskega prvenstva, ki je na nek način tudi uvertura pred še večjim tekmovanjem. Naslednje leto bo Laško gostilo svetovno prvenstvo. Na svetovnem prvenstvu v športnem paraplesu v Belgiji je Amir Alibabić postal svetovni podprvak. Za nas sta s trenerjem Andrejem Novotnijem strnila vtise po osvojenem srebrnem odličju. Nekako potiho sem v freestylu upal na medaljo, vendar sem pod plesanjem mislil, da to ne bo mogoče, ne, in sem na koncu doživel šok in sem dobil srebrno medaljo in sem postal svetovni podprvak v freestylu za 2 leti. Lahko povem seveda tudi to, da je to prva medalja za paraples v zgodovini Slovenije, tako da je to
prav neka posebnost in smo še toliko bolj ponosni zaradi tega. Bili smo tudi v Škofji Loki, kjer je potekalo ekipno državno prvenstvo v balinanju za osebe z multiplo sklerozo. Nastopilo je 6 ženskih in 6 moških ekip, ki so se na prvenstvo uvrstile skozi območna tekmovanja. Ana Mohar, predsednica Komisije za šport pri Združenju za multiplo sklerozo, je bila z udeležbo, organizacijo in izvedbo zelo zadovoljna. Organiziramo tekmovanje na vzhodu, v centru Slovenije in na zahodu Slovenije. Najboljše ekipe se potem udeležijo državnega prvenstva letos tukaj v Škofji Loki. Jaz mislim, da šport pomaga pri vsaki bolezni. Posod se je treba potruditi, posod se je treba biti trden, z voljo se da doseči marsikaj. Kako pa prvenstvo in boj za najvišja mesta dojemajo igralci? Odigrati tekmo 1 uro, pravzaprav 3 tekme, po 1 uro in da je vse v redu. Zmaga pa zmeraj najboljši. Sama pravila balinanja pri osebah z multiplo sklerozo se ne razlikujejo preveč od osnovnih pravil, nekaj manjših sprememb pa vendarle je. Pri nas ni zbijanja, pravila bližanja so pa enaka, s tem, da imajo pravila, tisti, ki so na invalidskih vozičkih, imajo pač to, da on s telesom pride do črte, z vozičkom. S telesom ne sme preko črte tega igralnega polja. Naslov državnih prvakov v ženski konkurenci osvojila ekipa podružnice iz Maribora, v moški pa ekipa podružnice Radgonska. Paraplezalka Tanja Glušič bo konec leta dopolnila 22. rojstni dan. Že dolgo pred tem so ji diagnosticirali Usherjev sindrom. Rodila se je gluha in se morala privaditi na zvok, vid pa se ji slabša. Toda to hkrati ne pomeni, da ima težave tudi s spominom. Zelo hitro namreč našteje vse uspešne rezultate. Ko je šla prvi na tekmo, leta 2013, sem bila na drugem mestu, 2014 sem bila prva v Imstu, pa prva v Arko, pa druga na svetovnem prvenstvu v Španiji. 2015 sem bila prva v Imstu, pa tretja v Šamoniju, 2016 sem bila prva kapitela v tej fazi, pa prva v Imstu, 2017 leto pa sem bila prva v Imstu, pa 3 tekme svetovnega pokala, druga v Priasonu v Franciji, pa še 2 prvi mesti v Veliki Britaniji, v Edinburghu in Sheffieldu. Prevaljčanka je v steni zelo samozavestna, kar potrjuje trener Jurij Ravnik, ki jo bo počasi že začel pripravljati na svetovno prvenstvo paraplezalcev. Drugo leto zdajle bo najprej ena kratka pauza, tako da se malo telo spočije, ker dejansko trenirava 10-11 mesecev brez predaha, tako da 1 mesec pauze, pa bo pa kar začele v priprave na Innsbruck, svetovno prvenstvo naslednje leto. Družita se nekajkrat mesečno, saj Korošica veliko trenira kar doma. Tam ima tudi podporo svojih mlajših sester. Sara je bila na tekmovanju v Veliki Britaniji kar v vlogi spremljevalke in ji pomagala z napotki. Zadatko sem malo zadovoljna, ja, ker se mi zdi, da je prišla tako največ, kar je mogla, ker naprej je baži res tako zares malo večje, krolka razdaljeva. Petra pa občuduje njeno veliko voljo in vztrajnost. Ja, to je res, Tanja je zelo skrbna, pa vedno je Saro prijavila na tekme, pa točno ve, kdaj so naslednje tekme. Pa časi tudi gre zraven najo Saro, na tekmo pa navija, pa tudi se zelo veseli najnih uspehov. Pa res želi biti uspešna in veliko trenira, pa tudi ko gre na tekmo se zelo veseli, pa želi biti najboljša. Na vsaki tekmi hoče zmagati. Tekmovanje je za vsakega posameznika nekaj posebnega, toda misli je potrebno zbrati in se posvetiti vsakemu oprimku posebej. Ja, treniram že 4 leta, začela sem trenirati leta 2013, ko sem izvedela, da lahko tekmujem za invalida, za paraclimbi. Takrat treniram 2 do 3 na teden, treniram doma ali v Ravnah,
ali pa v visoke stene, v Brezani center, Ljubljana. Innsbruck je destinacija prihodnjega svetovnega prvenstva v paraplezanju, kjer si bo novo odličje skušala priplezati tudi Slovenka Tanja Glušič. Med 4. in 11. novembrom bo slovenska ženska odbojkarska reprezentanca SED lovila eno od medalj na Evropskem prvenstvu v Poreču. Obiskali smo jih na enemu izmed zadnjih treningov pred odhodom k našim južnim sosedom. Selektor Simon Božič ima sicer nekaj težav s poškodbami ključnih igralk, a ima kljub temu visoke cilje. Pa najboljši smo v kombinatorni igri, v hitri igri, ki jo moramo pač gojiti zaradi tega, ker naše igralke niso visoke v primerjavi z drugimi reprezentancami. Tako da, če mi pokažemo svojo najboljšo voljo, nam malo kdo lahko parira. Pred dnevi so naše punce odigrale tudi dve izredno močni prijateljski tekmi s svetovnimi prvakinjami Kitajkami. Božič je videl veliko pozitivnega. Pa tu smo poskusili v bistvu te zadnje variante, katere bomo igrali na Evropskem prvenstvu. Jaz mislim, da smo zelo dobro odigrali na trenutke, zdaj bomo pač v teh zadnjih 14 dneh poskušali še nekako povezati tiste stvari, ki so nam tu zmanjkale in da gremo res dobro pripravljeni na to Evropsko prvenstvo. Prejšnje Evropsko prvenstvo leta 2015 je gostila Slovenija, pred domačimi navijači zasedla 3. mesto. Punce tudi tokrat ciljajo na podoben uspeh, eden izmed najbolj pomembnih členov reprezentance bo tudi tokrat kapetanka Lena Gabršček. Ja, jaz upam, da mi bo uspel čim boljše ekipo skupaj držati. Jaz verjamem, da nam bo uspel kot ekipi, se pravi kot vsem posameznikom skupaj, se res dobro potruditi in odigrati svoje najboljše tekme. Tako da jaz upam, da bom pri tem prevzela tako vlogo, ko jo moram prevzeti. Pa kapetankini cilji? Jaz upam, da nam uspe ponoviti rezultat. Seveda je naš prvi cilj prvo mesto v skupini, ki nam prinese direktno uvrstitev v polfinale. Kaj se bo pa naprej dogajalo, pa bomo videli, ampak jaz mislim, da bi nam lahko uspeli tudi medaljo osvojiti, če bomo tiste prave. Punce, mi verjamemo v novo medaljo. So meni samo v naših glavah in bom omenil pač 2-3 dogodke iz mojega življenja, ki so povezani s športom in ne športom. Oboje, privatno življenje in šport. V strokovnem vidiku pač sem oseba po možganske kapine, doživel sem možgansko kap, imam hemiplegijo na desni strani, to pomeni, pač desna stran je manj razvita kot leva, imam povišan tonus po celem telesu pač in zato tudi malo me vleče v desno stran, ne sedim čisto ravno, to je nekako strokovno tako. Sem dejansko oseba po poškodbi. Nisem pač rojen z diagnozo kot cerebralna paraliza oziroma atrofija, distrofija. Navaden dan po zimi, iz bloka smo imeli hrib, ker smo se otroci sankali, mislim, da je bil celo vikend. Normalno, jaz pa moja sestra sva imela sanke, vsak svoje, sva se odločila, da se greva 2-3 ure sankali, bila sva tudi sama doma, ker so starši delali in sva šla 2-3 ure vmes, pač vmes. Enkrat se je zgodil moj padec, ker sem pač, ko sem se pognal, je bil neki majhen kucelček na tleh, ki me je dvignil v zrak in sem v bistvu spustil sanke in sem naredil 2 obrata. V teh obratih so tudi sanke šle za mano in v bistvu sprednji del sank, ki je imel kovino na sebi, me je udaril v vrat. Potem sem šel v blok, normalno, domov, vse poteka normalno, nobenih pač, kot vsak normalni otrok, sem pač udaril, tako kot prej, velikokrat normalno v glavo, ali pa v drug del telesa. Pol naslednji dan v šoli se je pa začela slabost, začel sem bruhati, pobruhal sem cel razred, tudi potem so me dali počivati,
poklicali starše, obvestili starše, tudi zdravstveni dom, so me pregledali, vse je bilo naenkrat vse normalno, verjetno so rekli, da je šlo nekako slabost oziroma vremensko razliko, da je mogoče viroza ali pa kaj. Nekaj se je to drugi dan spet ponovilo, so me spet pripeljali v zdravstveni dom, so me poslali naprej na infekcijsko kliniko, kjer so ugotovili po slikanju, da mi možgani odtekajo, da ne prejemajo dovolj kisika in po spletu okoliščin hitrega reagiranja so morali hitro odreagirati in so me zdravili za meningitis, čeprav ni šlo za meningitis. Pol zvečer, naslednji dan, sem padel v nezavest in je bilo že prepozno, takrat so me slikali še enkrat in so opazili, da gre dejansko za vstrdek v žili, ampak se je reakcija že sprožila, možgani niso dobili kisika in je dejansko nastopila možganska kap, ki je predvsem prizadela moje male možgane. To vprašanje se mi je velikokrat zastavljalo, ker pravijo, ja, če bi doktorji drugače odreagirali, bilo drugače, ne bilo te nesreče, ampak jaz živim v življenju nekim svojim motom, pravim, stvari, ki so se zgodile. Lahko se sekiram zaradi njih, ampak s tem nič ne bom dosegel oziroma bom samo sebi naredil škodo, ker bom pod stresom in sem rekel, kar je bilo, zdaj na meni, na tem, kar je bilo, živim naprej v življenju in živim nemoteno življenje in se ne vračam k temu in ne pustim, da me to obremenjuje, ker tako bom škodil samo sebi. Glede same perspektive življenja, pri invalidnih osebah gre v štartu drugače, ker mi zelo nekako načrtujemo svoje življenje, ker mi že zjutraj dobimo vprašanje, kako bom jaz vstal iz postelje, ko ga drugi sploh nimajo, vstanejo in grejo. In to je že nekako osnova. Kamorkoli gremo, ali gremo v tujino, ali gremo kam, moramo vse načrtovati. A bom lahko tam bival, ali je prilagojeno, ali to. Jaz sem to sprejel in normalno živim s tem in si rečem, to ni razlog, da bi me oviral pri vsakdanjem življenju. Če moram pol ure ali pa 1 uro več, da namenim temu, da razmišljam, kako bom nekaj izpeljal, bom razmišljal in bom to naredil. Kar se pa tiče študija, sem pa moram nekako promovirati oziroma pohvaliti sebe in povabiti druge invalidne osebe. Jaz sem zdaj prva invalidna oseba na faksu, ki gre v drugem semestru, 2. januarja grem na Erasmus plus študentsko izmenjavo na Severno Irsko za 5 mesecev. Za ples sem se odločil, ker me muzika ne igra vedno zanimala in vedno sem se znal uživati v njo, pokazati svoje čustva. In v plesu je tudi to. V plesu je tudi pomembna tehnika, kako izvajaš gib, ali roko pravilno dvigneš, ali postaviš prste v pravilno položaj, vse. Ampak v plesu piko na i doda ta čustvenost, ta izraznost, ker vsak ples posebej oziroma freestyle ti moraš plesati z nekim zagonem, z nekim občutkom, neko čustvo moraš predstaviti in to je glavno vodilo pri meni v plesu, da tudi če ni tehnično popolno, mora biti čustveno na zelo visoki ravni. In to mi je tudi zelo pomagalo in to so tudi sodniki in cela publika videla na mojem nastopu za freestyle. Zdravo, sem Amir Alibabić, sem slovenski parašportni plesalec in politolog in zelo odločna oseba. Ko sem šel v Kranjsko Goro in sem dejansko prvič v življenju smučal. Smučal sem na monoskiju, meni ali nekaj takega, ali biski, oziroma to je naprava, kjer se invalidna oseba usede v njo, spodaj ima 2 smučki, za mano je imel profesionalni smukač, ki sva šla razpenjačo na vrh hriba in potem sem jaz njemu pomagal zavijati in sva dejansko skupaj smučala. To je bila nekako najbolj nepozabna športna adrenalinska dejavnost moja. V naslednji oddaji pa odzivi po Evropskem prvenstvu v odbojki sede. Uživajte!
Oddajo sta omogočila Sportklub in Lidl Slovenija. Ustvarimo boljši svet.